Lep pozdrav vsem, ki nas tudi danes spremljate v današnjem pogovoru socialnih demokratov, ki mu pravimo opozicija in potekajo vsak ponedeljek. Naslov današnje teme je učinki korona krize skriti očem in odločevalcem. Namreč zadnje tedne, pa zdaj lahko govorimo že kar o mesecih, se je bistveno spremenil naš vsak dan. Zgodil se nam je namreč COVID-19, virus, ki svetovno razsaja in ki je precej okrnil aktivnosti v našem življenju. Več ali manj smo se vsi zadrževali doma, velika večina ljudi je ali delala od doma, ali bila na čakanju, šole so se zaprle, zaprli so se vrtci, ni bilo javnega življenja, ni več prireditev, ni več združevanja, kar pomeni, da se soočamo z nekim drugačnim vsakdanom. Večinoma se je javno spraševalo, kakšni so tisti potrebni ukrepi, da zajezimo širjenje virusa, spraševalo se je zdravstvene strokovnjake in strokovnjakinje, veliko seveda je bila prisotna. Tudi politika, odločevalci so pač te ukrepe sprejemali, premalo pa smo se osredotočali in se spraševali, katere so pa tiste skrite zadeve, kateri so tisti učinki, ki jih ne vidimo na prvi pogled, ki se ne pokažejo takoj ali pa ki smo jih mogoče spregledali in zanemarili, pa vseeno nastajajo v tem času mogoče še bolj intenzivno, mogoče še z večjimi in težjimi posledicami in jih ne naslavljamo dovolj, potrebno pa bo sprejeti ukrepe tudi, da se preprečijo to vrstne posledice. V današnjem pogovoru se mi bodo pridružile tri sogovornice in en sogovornik in z nami so gospa Katja Zabukovec-Kerin iz Društva za nenasilno komunikacijo, doktorica Majda Hrženjak iz Mirovnega inštituta, Sonja Lokar, mednarodna strokovnjakinja za enako spolov in še marsikaj, med drugim tudi prva predsednica ženskega foruma socialnih demokratov in generalni sekretar sindikata trgovine pri Zvezi svobodnih sindikatov Slovenije, Ladi Rožič. En lep dober dan vsem in začeli bi kar z doktorico Hrženjak. Glede na to, da ste veliko raziskovali zlasti skrbstvene obveznosti, obremenjeno, še posebej razlike med spoloma, glede obremenjenosti s skrbstvenimi obveznostmi, torej skrbjo tako za otroke, za starejše družinske člane, s porazdelitvijo gospodinjskih opravil, torej kako je v družbi, v našem načinu življenja to neplačano delo porazdeljeno in koga bolj obremenjuje, bi vas vprašala najprej na kratko mogoče o teh izsledkih, kako je, ko imamo relativno običajno situacijo in kaj se nam dogaja takrat, ko nastopijo krize, kot je ta zdajšnja s tem neplačanim delom, s pritiski, z obveznostmi glede skrbstvenega dela. Kaj se nam lahko pojavi? Ja, hvala lepa za povabilo in za to iniciativo, da govorimo o teh manj vidnih vplivih pandemije na naše življenje in še posebej na določene skupine ljudi. Jaz mislim, da je ta kriza pokazala oziroma temeljito razkrila odvisnost družbe za ekonomijo na prvem mestu od formalnega in neformalnega skrbstvenega dela. Pa bi mogoče za začetek dala danes prednost formalnemu plačanemu skrbstvenemu delu, čeprav je šlo vaše vprašanje v drugo smer, ampak pridemo tudi do tega. Namreč že pred krizo podplačane in preobremenjene medicinske sestre, negovalke, strežnice, pa tudi čistilke, kuharice so v tej krizi najbolj izpostavljene in v prvi vrsti neposredne oskrbe obolelih in starejših in ranljivih. Ne? In to so vse visoko feminizirani poklici, v katerih je delež žensk več kot 80%, in to so večinoma poklici z minimalnimi plačami. Ne? Številni od teh poklicev s
se nahajajo v plačnih razredih, ki so celo pod minimalno plačo, kar pomeni, da so tudi simbolno razvrednoteni, ne samo finančno, hkrati so pa, kot se je zdaj zelo jasno pokazalo, temeljni za delovanje družbe. Ne? In to smo opozarjali mnogi že pred krizo. Ne? No, in mnogi od teh poklicev so tudi v javnem sektorju, kar pomeni neko neposredno odgovornost države za to situacijo. Ne? Konkretno, katero situacijo? Za revščino zaposlenih žensk, ne? Velikega deleža. Posebej je treba tukaj izpostaviti, mislim, da v tej situaciji zaposlene v domovih za starejše in v oskrbi na domu, ki jih je poleg preobremenjenosti in podplačanosti, ki jih je tudi bistveno premalo, ne, zato so bili njihovi napori v tej krizi enormni, sploh če upoštevamo tudi, ne vem, razkuževanje, samozaščitne ukrepe, to vse so velike dodatne delovne in časovne obremenitve. Ne. Tako da je treba tudi jasno povedati to, da je večina umrlih za COVID-19 v domovih starejših. Razlog za to ni samo to, da so starejši bistveno bolj ranljivi za ta virus, ampak tudi finančna in kadrovska podhranjenost dolgotrajne oskrbe starejših in pa spreminjanje domov starejših v negovalne bolnišnice. Ne? In zdaj kot družba plačujemo ceno za to dolgoletno opuščanje ureditve dolgotrajne oskrbe. In treba je tudi posebej poudariti, in o tem se ne govori, ne, da dolgotrajna oskrba ni spolno neutralen fenomen. Dolgotrajna oskrba bistveno bolj zadeva ženske, predvsem z tega vidika, da je več kot 3/4 uporabnih storitev dolgotrajne oskrbe žensk, ker imajo ženske pač daljšo življenjsko dobo, da je približno 90% zaposlenih v dolgotrajni oskrbi tudi žensk in da več kot 2/3 neformalne oskrbe v družinskem krogu tudi opravijo ženske. Ne. Zato je recimo zame opuščanje ureditve dolgotrajne oskrbe poleg tega, da pač pokaže na nek odnos, ki ga ima družba do staranja, do starajočih, do starosti, je zame v bistvu znak oblika neposredne diskriminacije žensk v družbi. Ne. In to upustitev urejanja dolgotrajne oskrbe ženske plačujejo s svojimi nizkimi dohodki in izgorelostjo kot delavke, kot družinske oskrbovalke in kot uporabnice ali pa potencialne uporabnice storitev, ki jih ni dovolj ali pa so predrage. Ne. Tako da, če grem pa zdaj na ta drugi del vprašanja, se pravi neformalna oskrba, seveda, skrbstveno delo je še vedno kljub vsej retoriki enakosti spolov, še vedno spolno neenako porazdeljeno, recimo kakšno je stanje v neki normalni situaciji, je pokazala raziskava fakultete, javnomnenjska raziskava fakultete za družbene vede za leto 2019. Če malo ilustriram to z nekimi kvantitativnimi podatki, v deležu prebivalstva, ki ima skrbstvene obveznosti, bodi si za otroke, starejše ali oboje, ženske porabijo tedensko približno 26 ur za skrbstveno delo, neformalno, neplačano skrbstveno delo, moški pa približno 15 ur. Ne. Se pravi, je to nesorazmerje kar precejšnje. Tako da eden prvih ukrepov proti širjenju pandemije je bilo zaprtje vrtcev in šol, kar je predvsem ženske postavilo v izjemno težak položaj, ker so mogle po eni strani usklajevati svoje bodi si delo od doma z skrbjo in varstvom in šolanjem otrok, pripravo obrokov in vseh tih gospodinskih opravil, ki jih to prinese za sabo in lahko govorimo, da so lahko praktično rečemo, da so ženske doživele neke vrste retradicionalizacijo, redomestifikacijo in repatriarhalizacijo. Ne.
kot da bi se vrnili v obdobje izpred stotih let. Ne? In mislim, da je ta pandemija jasno pokazala, da v trenutku, ko prenehajo delovati javni mehanizmi socialne države, ne, se pravi javni vrtci, šole in druge socialno-varstvene storitve, se položaj žensk drastično poslabša. Ne. Onemogočeno jim je plačano delo, onemogočena jim je ekonomska neodvisnost, ali pa so dvojno ali pa trojno obremenjene. Ne. In tukaj ne smemo pozabiti tudi recimo na matere samohranilke, se pravi na enostarševske družine, ki je v Sloveniji približno 100 tisoč, 95% med njimi je žensk za otroki, ne, kako so one lahko usklajevale svoje delo s skrbjo za otroke. Mnoge med njimi niso imele privilegija samoizolacije, kako so tiste, ki pa so vendarle lahko ostale doma, kako bojo lahko preživljale se z 80% zniženim dohodkom na 80% zaradi varstva otrok, ne? Če upoštevamo, da je plača marsikatere od nje že minimalna plača. Ne? Tako da na te stvari se mi zdi, smo jih spregledali, no? In v medijih in v ukrepih. Hvala lepa, Majda. Zdi se mi, da je bilo kar nekaj istočnic potem za drugi del pogovora podanih. Ko pogledamo dogajanje za štirimi stenami, ne moremo mimo tega, da ne bi govorili o nasilju. O nasilju nad ženskami, o nasilju nad otroki, o družinskem nasilju. In po podatkih policije se je zdaj v teh mesecih naše korona krize za 20% povečalo število obravnavanih primerov nasilja v družini, kar to so torej prijavljeni primeri, ki jih je policija dejansko obravnavala. Katja, Društvo za nenasilno komunikacijo deluje ves čas tudi v tej krizi, tudi vaš telefon deluje 24 ur na dan. Kaj opažate zdaj v tem času? Kdo se na vas obrača? Ali mogoče še več tega strahu prisotnega? Opažate mogoče manj prijav, manj pravzaprav neke vere v to, da se velja na nekoga obrniti in odreagirati, ali mogoče se pojavlja ta občutek, se tako in tako ne morem ničesar storiti, bom raje potrpel. Lepo pozdravljeni, lepo pozdravljeni. Ja, podatki iz začetka krize in zdaj se popolnoma razlikujejo in so se res stvari precej spremenile. Na začetku, ko smo ostali doma, se je zdelo, da se število klicev nikakor ne bo povečalo. Zdelo se je, da smo se vsi zaprli v te naše družinske kroge, skrbeli za šolske obveznosti otrok, čuvali otroke, skrbeli za starše, jim odnašali hrano in podobno. In pravzaprav je število klicev na naš telefon upadlo strani uporabnic, se je pa povečalo število klicev iz naše strani, ker smo poklicali vse k nam že vključene žrtve, pa tudi povzročitelj in povzročiteljice nasilja, da bi jih opozorili, da gre za posebej občutljiv čas in da morajo bolj paziti na to, kaj se dogaja, in ponudili pomoč, jih obvestili o tem, kako so storitve na voljo. Ker smo ugotovili, da število klicev ne narašča, so pa podatki iz tujine kazali, da seveda to prisilno sobivanje poveča število nasilnih dejanj, smo odprli 24-urno linijo, ki jo je zdaj Slovenija dobila prvič, čeprav je Istanbulska konvencija predvideva, prav zato, da bi bili lažje dostopni, da bi žrtve nasilja lažje poklicale morda v času, ko povzročitelji spijo. In zaradi te 24-urne dostopnosti se je število klicev res močno povečalo, pa ne nujno po noči, ampak zgleda, da samo dejstvo, da je pomoč na voljo kadarkoli, vpliva na ljudi tako, da jo bolj koristijo. Povečalo se je torej zlasti število popoldanskih klicev in zdaj opažamo kar 66% porast vključenosti v programe našega društva. Za ostale nevladne organizacije še malo čakamo na podatke.
Tako da v tem času so žrtve, ki so klicale, govorile o dveh stvareh, o teh, da se nasilje, ki je prej že se dogajalo, da se nadaljuje in stopnjuje, in pa govorijo o tem, da se pojavlja na novo, ker se pojavljajo nove stiske, nov stres in vsi ljudje enostavno niso dovolj dobro opremljeni, da bi s tem nekako pravili. Zdaj poročajo tudi o tem, da se je pravzaprav večina dela z otroki, za šolo, čuvanje otrok, pa oskrba bolnih, da se je prenesla na nje, da so zaradi tega popolnoma zaprte med štiri stene, da se nimajo časa niti slišati s prijateljicami po telefonu, kaj šele karkoli drugega. In ure, ki so jih morale ženske nameniti za šolsko delo, za pomoč otrokom pa šolskem delu, so se štele v desetinah vsak teden. Tako da, čeprav se je zdelo, da vse teče normalno naprej, se mi zdi, da so se ženske vse bolj umikale v neviden in neslišen prostor doma, kjer so pač samo skrbele za druge, skrbele zase in posebej so bile v tem času obremenjene samohranilke. Ker že če zase pomislimo, ne, zdaj, ko gremo v trgovino, traja vsaj enkrat več časa, zato uporabimo, kot smo včasih, samohranilke so pa večinoma ostale povsem same z otroki in tudi tiste, kjer so vse stiki izvajali, pa se večinoma niso, so morale ves del bremen pomoči za šolsko delo in podobno prevzeti nase. Tako da zlasti one poročajo o absolutni izčrpanosti. Včasih imajo doma po tri ali več otrok in morajo vsem njim pomagati pri šolskem delu, hkrati jih mnogo dela od doma. In to, kar je povedala doktorica Hrženjak, lahko samo iz prakse potrdim, za večino samohranilk ostaja ogromen strah čas poletnih počitnic in zato iz Društva za nenasilno komunikacijo stalno apeliramo, da je treba razmišljati o tem času, da se bojo lahko mame vračale v storitvene dejavnosti, pač v različne službe, bodo potrebovale nekoga, ki bo skrbel za otroke in letos to ne bojo mogli biti stari starši v tako velikem deležu, kot so to včasih bili. Poleg tega pa danes samohranilke nimajo denarja, da bi plačevale za počitniško varstvo, ki je izjemno drago, sploh če imajo poveč otrok, ki jih je treba nekam varno dati v varstvo. Tako da zdi se mi, da ko se bo končalo obdobje izolacije, bomo šele lahko opazili, kako velike stiske so se v tem času dogajale za zaprtimi zidovi. Ženske včasih povejo, ko pokličejo tudi to, da ne morajo zdaj razmišljati o nasilju, da nimajo časa, da so ene stvari, ki jih je enostavno treba za ta čas potlačati, odložiti na urejanje kasneje in da se morajo skoncentrirati na to, da preživijo one in njihovi otroci, da se morajo skoncentrirati na to, da pač zadovoljijo njihove osnovne potrebe. In ta čas po izolaciji je verjetno čas, ko bomo pa videli največ tega, kar se je dogajalo, ko bodo dejansko lahko ljudje začeli sploh razmišljati in govoriti o tem, kako težko je bilo in zato je izjemno pomembno, da bi v času šolskih počitnic vsaj letos šole in vrtci ostali normalno odprti, da bi lahko vanje brezplačno pripeljali otroke tisti, ki drugega varstva nimajo, da bi imeli tam organizirano tudi prehrano in da bi lahko ženske ponovno šle in poskrbele za svojo ekonomsko neodvisnost, da bi lahko preživele svoje družine. To se mi zdi strašno pomembno, ob tem, ko me v teh dneh kar veliko sprašujejo mediji o nasilju, vsi hočejo vedeti samo hudo je to, kar se doma dogaja. Jaz pa stalno opozarjam na to, da bo še huje to, kar se bo kasneje dogaja. Na zapoznele učinke te izolacije je treba računati in jih preprečati, kolikor se le da. Hvala lepa. Za ta vidik, kar nekaj je bilo rečenega o zaposlenih ženskah, o samohranilkah, ki so zdaj še posebej na udaru, pa že ves čas je to izrazito ranljiva skupina, ki se sooča z največ pritiski in obremenitvami pravzaprav, pa tudi z večjim deležem revščine in tako dalje, ne, da ne govorimo o nekih čustvenih in drugih stiskah, ki jih to povzroči. Ladi Rožič kot generalni sekretar sindikata trgovine ste zato zagotovo eden tistih, ki verjetno ste imeli zdaj
ogromno stika s terenom, ogromno klicev vaših sindikalnih zaupnic, ker v trgovini je daleč največji delež zaposlenih žensk, še posebej v živilskih trgovinah, ki so ves ta čas krize bile odprte, ki so se na začetku soočile z ogromno pogoji, pod katerimi naj delujejo, delovati so pa morale. In te zaposlene so bile tiste, ki so v službo morale hoditi kljub vsem drugim obveznostim. In me zanima ta vtis terena, kakšna je bila in je še danes pravzaprav v veliki meri situacija in kako vi vidite pač ta del. Ja, lep pozdrav še z moje strani. Veseli me, da smo se tudi te teme dotaknili. Ker v bistvu v trgovini je 80% zaposlenih žensk. In ko se je kriza začela, ko so se vrtci zaprli, so mamice, mlade mamice ostale pretežno doma, starejše delavke so mogle pa delati, oziroma so delale. In te starejše delavke imajo v glavnem, tako kot je že prej bilo rečeno, tudi kakšne starejše starše, ki jih je treba vzdrževati in treba cel hudično. Ker po eni strani so izredno ekonomsko odvisne od plače, po drugi strani morajo pa vzdrževati tudi doma starejše, za katere skrbijo in doben se ni upal biti več pogovarjati o tem, da bi starostnika dal v dom. In test, enostavno, tlele en velik gap čutimo, kako te zadeve urediti. Jaz sem sam zraven sedel pri 10 zakoni, mislim, da v dolgotrajni oskrbi v naši državi nismo naredili o tem nič. Ne. In enostavno zdaj vidimo, da moramo tlele nujno nek preskok narediti, zagotoviti sredstva in rešiti to problematiko, ker enostavno to je prevelika obremenitev za te nizkoplačene delavke. Morate vedeti, da v trgovini so v glavnem ljudje nekje okoli minimalne plače, 1100, 1000 evrov bruto, in te ljudje pač delajo za ta drobiž, ampak je pomemben za njihovo preživetje. V času krize smo opažali, da je vedno več nasilja na delovnem mestu. Vedno več je bilo agresivnih kupcev, ki so se nedostojno vedli, agresivno do ljudi. Tako da zdaj že v zadnjih 2 letih organiziramo neke tečaje, kako se obnašati pri teh agresijah, ki jih je vedno več. Niso samo za 4 zidovi, ampak enostavno ljudje so, jaz ne vem kaj je z njim, deprimirani in nadlegujejo, odrivajo zaposlene in dejansko to je nesprejemljivo. Zdaj, kar smo še opažali, je velik strah. Strah pred obolelostjo in strah pred tem, da so bile delavke v trgovini zapostavljene, še posebej takrat, ko smo zahtevali, da se jim dodelijo zaščitne maske in Inštitut za javno zdravje poslal neko sporočilo, da v trgovinah ni nič potrebno, da jim ne bo nič. Vsa ta sporočila njihova imamo zbrana, zato smo tudi zahtevali, da se to direktorico odstavi, ker smo gledali, kako imajo v razvitih državah, v drugih, recimo kako so imeli Kitajci, te zadeve urejene. In le s tistim nekim agresijo smo uspeli, da so tudi te ljudi v trgovinah zaščitili za pleksistekli, za rokavicami oziroma za maskami. V glavnem, kar ena velika zmeda je nastala, ker dobeden na to zmedo, saj v zasebnem sektorju ni bil pripravljen. V javnem sektorju so o tem razmišljali v njihovi kolektivni pogodbi, če v zasebnem sektorju enostavno dobenim ni padlo na pamet, da bi se te naši 30-letni zgodovini, ki je tazga lahko zgodil. Zdaj, kaj je najhuje za me? Najhuje je to, da se še vedno izvajajo ta velik pritisk na zaposlene, da še vedno delodajalci neenakomerno razporejajo delovni čas, da so delavke po 10-11 ur v službah, zato ker pač drugih ni in se jim zdi čisto normalno, da si delajo ure na zalogo, ki bo lahko koristile ne vem, mesecu decembru ali pa novembru, oziroma kadar bo delodajalcu pa spasalo. Ne. To je enostavno za me nesprejemljivo in se že pogovarjamo, da bo potrebno, nujno potrebno tudi zakon o delovnih razmerjih spremeniti, posebej te delavke, ki delajo krajši delovni čas. In drug problem so matere samohranilke.
V trgovini je tega ogromno. Mi imamo v kolektivnih pogodbah, skušali smo reševati te stvari tako, da smo omejevali delo v nedeljo tem materam, vendar kot vidite, kapital je tle izredno močan, ker ne nazadnje v nedeljo mati samohranilka, pa tudi da je drugače, ko jih razporaja delovni čas popovdne, nima otroka kam dati. In pride punce vse zafrustirane k nam, pomagajte. Ne. Zdaj, ena rešitev bi bila ta, tudi pozdravljam, da bi bile tudi med počitnici vrtci, pa mogoče šole odprte, enostavno, da se lahko nekam otroka da varstvo, tako varstvo, ki mu zaupaš. Samo še eno pod vprašanje. Veliko smo poslušali zdaj o korona zakon številka ena, pa korona zakon številka dva z različnimi ukrepi in kar je zelo, zelo ostalo nekako v zraku, poleg tega, da se je reklo različnim ciljnim skupinam bomo dali enkratne zneske za to, da lažje prebrodijo to krizo, tudi dodatki zaposlenim bojo, pa krizni dodatek. Potem se je pa zraven reklo, računamo, da bo zasebni sektor prisluhnil temu in tudi svojim zaposlenim pač izplačal določene dodatke oziroma pač te enkratne zneske. Ko pač nekdo tako to posluša, ki seveda potrebuje ta denar za preživetje in ko je odvisno dobre volje nekoga, hkrati pa ta dobra volja ni potrebna za to, da pa pač mora delati vsta čas v razmerah, kakršne so, se vprašaš. Torej, mene zanima, ali v trgovini, kakšen je bil odziv delodajalcev, ali so vsi zaposleni, ki so delali v tem času, dobili izplačan ta dodatek, a so dobili tisti enkratni znesek, kaj je splačili? Zadeva je sledeča. Mi smo zahtevali, da bi vsak delovka, delavec dobila po 500 evrov neto. V bistvu delojavce so se tega otepali kot hudič križa in pri Merkatorju smo nekako uspeli, da so nek znesek prijeli. Vsi delojavci pa računajo le na znesek, ki ga bo dala država. In da je absurd še večji. Če ima delovka 1000 evrov plače in država da tem podjetju za delovko 244 evrov, delovko dobi pa 200. Če ima delovka 1500 evrov plače, da država tem delodajalcu 357 evrov, delovka dobi pa 200. In če ima recimo delodajalka, tele bom preračunal narejene, vzemo 3000 evrov plače, 3x3 minimalne plače, dobi delodajalec za delovko preko 700 evrov, delovki da pa 200 evrov. Mislim, to je absurd. In na podlagi tega si pač naša podjetja kujejo dobičke. Ne nazadnje je pa COVID, ne vem, jaz sem bil zraven, mi smo pripombe pisali na vse člene. COVID-99 členu pravi v tem COVID-2, da če si firme dividende izplačajo, niso upravičene do teh nadomestil. In v trgovinah je bilo lansko leto nekaj manj kot milijardo evrov neto čistega dobička. Trgovine imajo določene 600 milijonov nerazporejenega dobička in danes jokajo, kako bojo preživele, ker bojo lastniki dobiček pobrali in zopet pritiskajo na ljudi. To so taki absurdi, ker jaz ne vem, če so še v kateri državi. Tako da to bi napisal, a je res pa ni, no, ko v polihovi pratki. Hvala lepa. Zdi se mi zelo pomembno, da velikokrat v teh krizah podarjamo, kako je pač ta človeškost, kako je kakovo življenje ljudi, tisto, kar mora biti v središču, ko pa potegnemo črto in ko se naredi skupiček, pa vidimo, da so ravno ljudje tisti, ki so največ zgubili, imamo pa pač določene skupine, ki pa temu se potem reče vojni dobičkari izidejo z izrazito veliko koristmi v zelo kratkem času. Sonja Lokar, zdaj, ko smo naredili en krog pravzaprav od tega skrbstvenega preko nasilja do zaposlenih in to ravno tistih z najnižjimi dohodki, ki so bili in ki so danes najbolj na udaru,
kakšen bi bil tvoj komentar, tudi z vidika, če se malo primerjamo s tujino, če pogledamo malo mednarodno dogajanje, kje smo v Sloveniji in kakšno v bistvu, kakšen bi moral biti naš ta pravi odziv, če si res želimo, pač, da so ljudje tisti, ki so v središču in da se v teh časih zaščiti tiste najbolj ranljive z različnih vidikov, torej ne samo zdravstveno najbolj ranljive, ampak nasplošno glede kakovosti življenja. Sonja, samo zvok lepo, prosim. Tako. Meni se zdi zelo dober naslov našega pogovora, ne? Skriti učinki krize. In zelo se mi zdi pomembno razumeti, da ta kriza sama po sebi ni proizvedla tistega, kar zdaj doživljamo, ampak je razkrila življenje, kakršno je bilo že prej. Razkrila je, da imamo v Sloveniji podplačane in zaposlene. Razkrila je, da nimamo dolgotrajne oskrbe urejene tako, kot bi morale. Razkrila je, da imamo v Sloveniji lačne otroke. Razkrila je, da imamo ogromno skupino samohranilk, ki zelo težko nosijo breme skrbi za svojo družino popolnoma same. Razkrila je, da imamo romska naselja brez vode in kanalizacije. Vse to smo vedeli že prej, ampak zdaj je pa to nenadoma postalo neodložljivo in v čem vidno in vlada se je morala, hočeš nočeš, na ta razkritja odzivati. Kako se je odzivala, bo še čas pokazal, zato ker enkratni ukrepi, ki jih je sprejela in ki so mogoče in bodo mogoče za nekatere, za nekaj časa, zelo kratkega časa, zmanjšali ekonomske posledice krize, ti ukrepi bodo zelo hitro izzveneli. Problemi, ki so tukaj in ki so bili tukaj že prej, pa bodo ostali in bodo verjetno precej večji, kot so bili. Mislim, da glede tega Slovenija ni nič drugačna, kot so vse druge države na svetu. Predvsem v razvitih državah so se te grozote prevelikih socialnih razlik pokazale zelo jasno, prav povsod. Pokazale so se v Angliji, pokazale so se v Ameriki, pokazale so se v vseh državah tako imenovanega razvitega neoliberalnega kapitalizma. Torej, če hočemo dejansko iz te krize izid drugače, kot smo izšli iz velike finančne krize, ki nas je doletela 2007-2008 globalno, potem bo treba nekaj zelo pomembnega spremeniti v načinu, kako se ljudje in kako se organizirani subjekti v demokraciji na take krize odzivajo. Jaz ne verjamem v varianto, da se lahko vrnemo v star način življenja. Ne bomo se mogli vrniti v star način življenja in tudi ne vidim razloga, zakaj bi si to zelo močno želeli. Ker normalizacija za mnoge pomeni, da bodo še naprej ujeti v svojo revščino, da bodo še naprej ujeti v nenadzorovano in nepreprečevano nasilje, da bodo še naprej brez vode in elektrike v 21. stoletju. Skratka, tukaj se moramo drugače odzvati. In jaz iskreno verjamem, da tokrat se ne bi, ali pa ne verjamem, mislim, da je treba drugače ravnati, da se nam ne bi ponovil scenarij iz velike finančne krize. Ker kaj je bil končni rezultat velike finančne krize? Bogati so postali še bogatejši, revni so postali še revnejši in namesto demokracije smo dobili populistične ekstremizme. In zdaj, če je bilo takrat vprašanje, ali bodo ekonomsko, finančno krizo plačale banke ali ljudje in so ga plačali ljudje, je danes vprašanje, ali bodo to COVID krizo že spet plačali ljudje in zraven še za ceno, da bo šla k vragu še demokracija. To pa mislim, da ni več tako enostavno in da se ne moremo več pogovarjati samo o normalizaciji življenja. Moramo se pogovarjati o spremembi, o globoki spremembi življenja. Hvala lepa. To je zelo dobra istočnica za nadaljevanje pogovora. Namreč vsi ste pravzaprav opozorili, kako
zelo se vidi, kakšen delež, kako pomemben doprinos imajo javne storitve. Torej, ko mi zapremo vrtce, šole, ko centri za socialno delo upravljajo najnujnejše, ko celo zdravstvo upravlja samo nujne zadeve in tiste, ki so povezane z okužbami s COVID-19, ko se soočimo torej stanjem, ko življenje zamre, ampak ne zamre na način, da v redu, dajmo se zdaj malo obrniti vase, pa se ne umiriti, ampak na način, da tisto, kar je nujno potrebno za življenje, je zdaj malo na čakanju, ker pač se te storitve ne izvajajo. Potem vidimo, kako velik pomen imajo te javne storitve in ko postavimo na tehtnico ali dati nek denarni prispevek, ki bo nadomestil javno storitev, v primerjavi s tem ali izvajati pa še bolj krepiti ta del javnih storitev, to je zdaj moje mnenje, ampak jaz si to upam kadarkoli zagovarjati, javne storitve se ne da nadomestiti, ker ravno to je to, kar nam zagotavlja nivo kakovosti, ki ga določimo, dostopnost vsem in ne tehtanje, kam se bo ta denar namenil, posledice bojo pa nosili tisti najšipkejši. Zakaj tak uvod, doktorica Hrženjak? Zato, ker veliko smo se v preteklosti pogovarjali o dolgotrajni oskrbi, na koncu je bilo v resnici samo to, da smo se veliko pogovarjali. Ker smo se vedno ustavili na tisti točki, ko se je reklo, ampak 120 milijonov, kolikor je bilo ocenjenega dodatnega potrebnega denarja, če bi želeli zagotoviti pač to dolgotrajno oskrbo vsem tistim, ki jo potrebujejo, tega se pa pač, to je pa presega naše zmožnosti, tega se ne da dobiti. Zdaj se že drugič soočamo s situacijo, prvič je bila, kar je Sonja omenila, takrat, ko smo dokapitalizirali banke, ko se je pač preprečevalo ta finančni zlom in smo našli 4 milijarde. Zdaj se soočamo trenutno že z dvema sprejetima zakonoma, ki imata mislim, da oba skupaj nekje 7 milijard finančnih posledic. Naš slovenski proračun je težek 10 milijard. Naš celoten letni BDP je nekaj čez 40 milijard evrov. Pa torej, se da v 14 dneh spisati zakon s 3 milijardami posledic in rečemo, bomo zmogli. Ali smo torej prej, si vzeli to pomankanje finančnih sredstev kot izgovor oziroma ali ko razmišljamo za naprej, ne sme biti prva in glavna ovira, kje bomo vzeli denar, ampak kakšna mora biti tista storitev, ki jo nekdo potrebuje, kdo je ta, ki jo potrebuje, dajmo to narediti, potem pa očitno se denar da najti, zato ker je pač potrebno pretehtati na kakšen način ga preusmeriti v družbi. Ja, to ste zdaj odprla zelo kompleksno vprašanje. Jaz v osnovi mislim, da denar za pomembne stvari vedno je, da je to stvar redistribucije in politične volje in političnih prioritet. In za dolgotrajno oskrbo bi že zdavnaj mogla ta politična volja in ta te politične prioritete biti. Ne? To mi smo zelo, zelo, zelo v zaostanku. Tako da, kar se tega tiče, bi jaz rekla, da nam manjkajo že recimo kljub vsem o tem 20-letnemu mečkanju na tem področju in nekih aktivnostih na tem področju, nam manjkajo tudi čisto osnovni podatki. Ne? Kdo dela, koliko dela, zakaj dela, za katere storitve so potrebne in tako naprej. Sploh nekih osnovnih študij ni narejenih, kaj in kako moramo sploh narediti. Tako da mislim, da na področju podatkih in sploh
podatkov in sploh spolno specifičnih podatkov v Sloveniji smo zelo slabi. Ne, tudi kar se tiče zdaj tele krize. Ne, kdo dela, kdo je imel privilegij samoizolacije in samozaščite po spolu in po drugih družbenih kategorijah te statistike. Koliko ljudi je bilo testiranih po spolu, koliko jih je zbolelo, koliko jih je ozdravelo, koliko jih je umrlo in tako naprej. Ne. Vse te statistike bi mogle biti spolno specifično razpoložljive takoj in vsak dan sproti. Ne. Drugače, kar se tiče dolgotrajne oskrbe, bi jaz dodala samo še to, da tukaj je nujno delati na štirih področjih hkrati. Eno je na definiciji storitev in sploh na dovoljšnih kapacitetah za storitve, da bojo ljudje sploh imeli dovolj storitev na razpolago, tako pomoči na domu kot institucionalnih storitev. Potem je potrebno definirati način sofinanciranja, se pravi, to je tisto, ko se govori o košarici. Potrebno je poskrbeti za delavke, da imajo dostojno plačilo za svojo zelo težko delo. Potrebno je vzpostaviti mrežo podpor za neformalne družinske oskrbovalke. Jaz mislim, da ta štiri področja so pri dolgotrajni oskrbi ključnega pomena, zaradi tega, ker celo področje se pa kaže kot izredno kompleksno in komplicirano in nepregledno, ampak mislim, da te štiri točke so prioritete. Ne? Hvala lepa. Katja Zabukovec, precej je bilo javne polemike o tem, kakšna je vloga nevladnih organizacij, koliko in kaj nevladne organizacije prispevajo. Ampak, če pogledamo samo na področje nasilja nad ženskami, nasilja v družini, dela s povzročitelji in tako dalje, tukaj nevladne organizacije opravite levji delež, a ne, vseh storitev, vseh izobraževanj, od preventive do torej kasneje, a ne, ko pač nasilje nastaja in se je treba z njim soočiti in odpravljati posledice, seveda tudi podprto, a ne, strani države finančno, kar vendarle je osnovni namen takrat, ko država preloži določene storitve torej na nevladne organizacije, a ne, jih seveda tudi financira, kar je ta osnovna logika, to ni izumljeno v Sloveniji, pa me zanima vaš pogled na to in dejansko, kako v tem času, jaz vem, da ste, kaj se je zgodilo tudi s temi delavnicami za povzročitelje, kdaj se bodo te posledice videli oziroma kaj lahko tukaj opazimo in ti preprosti, a ne, reki, treba je kar prenehati financirati nevladne organizacije, se tako in tako ni koristi, a ne, kdo bo nosil potem to odgovornost in te posledice, ki bojo nastale, če se slučajno to zgodi. Ja, vsa pomembna vprašanja. Dejansko je, da vsa na področju nasilja, kjer jaz delam, sistem pravzaprav stoji na delu nevladnih organizacij. Zelo pomembno funkcijo opravljajo druge službe, da ne bo pomote. Tako centri za socialno delo, policija, sodišče, tožilstvo, tudi del zdravstva in drugi. Ne? Ampak vendarle velik delež tega pa opravimo v nevladnih organizacijah. Smo pa nevladne organizacije izjemno ranljive. Dejansko so programi, kot so najosnovnejši programi, varne hiše, pa svetovalni programi za žrtve spolnega nasilja, vse svetovalnice in pa programi za delo s povzročitelji nasilja, absolutno odvisni od razpisov, ki jih pač razpisuje država in lahko tukaj se dogajajo tudi zelo, zelo, zelo nefajn stvari. Naše organizacije so že večkrat v preteklosti poimenovali kot zajedavce,
javnih sredstev. Nekatere politične stranke so celo povedale, da bodo nepotrebne, pa najmanj poslušne nevladne organizacije takoj prenehale sofinancirati. S čimer pa lahko dejansko vsaj na področju nasilja sistem pade. S povzročitelji in povzročiteljicami nasilja v Sloveniji pravzaprav poleg naših programov in pa dela programov, ki se izvaja v zavodih za prestajanje kazni zapora, pa nekih informativnih pogovorov, ki jih izvaja v Centri za socialno delo, z njimi drug ne dela nihče. In če postanejo programi nevladnih organizacij na ta način ranljivi, da morajo stalno izražati pokornost, pa neko hvaležnost do vladajočih političnih struktur, je to izjemno slabo, izjemno nevarno in pa seveda škodljivo. In v tem času lahko zlasti na področju okoljevarstvenih nevladnih organizacij že vidimo ogromne čistke, ki se dogajajo. Na področju nasilja sicer še nismo na vrsti, je pa tudi res, da je zdaj pa res bil neprimeren čas za to. Ampak vendarle ne, način sofinanciranja programov nevladnih organizacij je tak, da smo odvisni od politične volje. To je zelo problematično, zelo sporno, sploh na področju socialnega varstva in o tem je dobro govoriti. Ker hkrati, ko imamo izkušnje, nam pa na nek način ni dopuščeno, da bi o teh izkušnjah iz prakse govorili veliko javnosti in pozivali ljudi na položajih odločanja, da pač uvedejo potrebne spremembe. Funkcija nevladnih organizacij ni samo, da izvajamo programe. Funkcija je, da smo kritične do oblasti. Funkcija je, da povemo v imenu tistih, ki govoriti ne morejo. In recimo žrtve nasilja so zagotovo ena od takšnih skupin, ker skrbijo za svoje preživetje, torej se politično le redko udejstvujejo. In to ne sme biti nikoli ranljivo. Za delovanje demokracije je to, da se nevladnim organizacijam, civilni družbi omogoča glas nujno in bistveno. Brez tega jaz mislim, da demokracije ni. No in ta zlitost obojega, ne, na en način ranljivosti in pričakovanja neke pokorščine, na drugi strani pa vloge nevladnih organizacij, ki mora biti kritična do oblasti in države, to pogosto striže in ne sme se poznati na tem, kako se lahko socialno-varstveni programi v Sloveniji izvajajo. Hvala lepa, se mi zdi zelo, zelo pomemben poudarek. Sonja, naslov tega današnjega pogovora je učinki korona krize skriti očem in odločevalcem. Ker nalašč ni uporabljena obojespolna oblika, torej odločevalkam in odločevalcem, ker pravzaprav vidimo samo odločevalce. Torej, v tem današnjem času, v kriznih časih, še toliko bolj pride do izraza ta nek vojaški način ukazovanja in poveljevanja in na ta način sprejemanja odločitev, ne da bi dejansko ugotavljali potrebe in ne, na kakšen način se soočiti situacijo. Imamo pa en dober svetovni primer, iz Nove Zelandije. Tam je predsednica vlade, ki ni rekla, ne bomo se soočili s krizo, to je konstrukt, to sploh ne obstaja, korona je brez izjem, mi bomo živeti tako kot prej. Oni so sprejeli ukrepe, oni so izvajali ukrepe, oni so tudi se kar striktno tega držali. Ampak način njenega komuniciranja, sporočanja, razlaga, zakaj so neki določeni ukrepi potrebni, dokdaj bodo potrebni, kakšni bodo koraki za naprej, ta predvidljivo spodbujanje občutka zaupanja in varnosti, si pa upam trditi, je pa bil tam popolnoma drugačen. Ali je možen zaključek, da je to pogojeno s tem, ker je tam predsednica vlade ženska, pa ni edini, ne, tak primer, ali a ne, je pač na pamet tako govoriti. Ampak a rabimo malo bolj sodelovalen način odločanja, ki ljudem daje to zaupanje
In tudi neko občutek, da obstaja neka logika, obstajajo koraki, obstajajo razlogi, torej ima smisel vse to delati. Ali je bolj pomembno, da pač ljudje upoštevajo, kar jim je naročeno, in ni pomembno, se s tem lahko poistovetijo ali ne. No, jaz osebno nikoli nisem verjela v to, da so ženske a priori bolj miroljubne, bolj poštene, bolj take, bolj primerne za vladanje kot moški. Jaz v to ne verjamem. Jaz verjamem v to, da obstajata dva zelo različna načina vodenja. In sicer vodenje, ki je vključevalno, ki je spoštljivo, ki upošteva različnost tako, da pomaga, da pride do skupnega imenovalca in to ne na najnižji možni stopnji, in ki ljudem v veliki meri prepušča, da sami obvladujejo svoje življenje. To je en tip vodenja, ki je za mojem pojme definicija demokratičnega vodenja. Seveda pa obstaja tudi vodenje, ki je avtokratsko, ki se bolj zanaša na prisilo, ki se drži principa, če nisi enakega mnenja, kot sem jaz, si proti meni, torej si sovražnik in te je treba utišati. To sta pač ta dva različna stila vodenja. Dejstvo pa je, da je ta prvi tip vodenja, ki je meni bližji in ki mislim, da je tudi ljudem današnjega časa bolj primeren, prišel bolj do izraza tam, kjer so ženske vodile izhod iz korona krize. Se je pokazalo pač v praksi. Tisto, kar se meni zdi zdaj zelo pomembno, je vprašanje, kdo bodo subjekti, ki bodo vodili v družbeno spremembo, ki je potrebna. Ali ti subjekti že prihajajo na plan in kako jih ljudje razumejo. Pred nekaj dnevi smo imeli v FEPS-u, v mislišču evropskih socialdemokratov in socialistov, en razgovor o prihodnosti Evrope na osnovi raziskave, ki so jo naredili v vseh evropskih državah in tudi izven evropskih držav in so ljudi spraševali, kakšno idealno Evropo si predstavljajo, kakšno si želijo. Tisto, kar je mene najbolj presenetilo v tej raziskavi, da se je izkazala izredno nizko zaupanje v vse tradicionalne subjekte političnega organiziranja. Nizko zaupanje v stranke, nizko zaupanje v sindikate, nizko zaupanje celo nevladne organizacije, ob tem pa zelo velika potreba ljudi, da bi imeli možnost vplivati na svoje življenje. In jaz mislim, da je ta trenutek v Sloveniji odločilno, ali bomo to strukturo institucij, ki tvorijo možnosti za demokracijo, okrepili ali jih bomo oslabili. Naprimer, za mene je izjemno pomembno, da so ljudje, ki so prišli s kolesi protestirati, prišli podpreti radio, televizijo kot javno službo, ki mora biti na voljo ljudem, ne pa služiti tej ali oni koaliciji kot propagandno trobilo. To je zame pomembno. Zabolelo me je, da takrat, ko so delavko, sindikalistko, ki poskuša ustanoviti sindikat v Lidlu in jo stisne v kot in jo skušajo spraviti ob delo, da ni prišlo do enake podpore tej delavki. Zakaj pa ne? Sej ona vendar simbolizira sposobnost delavcev, da obranijo svoje pravice, elementarno pravico do sindikalnega organiziranja. To je izjemno pomembno vprašanje in mimo tega smo šli preveč na lahko. Ne? Vprašanje političnih strank. Ni dovolj zahtevati samo, da se spremeni vlada, da izvedemo nove volitve in da imamo nove volitve in drugačno vlado. Seveda je to tudi potrebno, ampak to nam ne bo rešilo problema, zato ker vsi problemi, ki jih imamo ta trenutek na mizi, presegajo politični biznis as usual. Treba je spremeniti način. Politika mora postati bistveno bolj inkluzivna, bolj se mora upirati na strokovna mnenja, ki niso izsiljena, ampak ki so se v debati argumentov izkristalizirala kot najboljša možna rešitev. Bolj se mora upirati na sposobnost ljudi, da se samo organizirajo. Recimo to, kar se je zgodilo v SOS telefonu, da so v krizi, ko je najmanj možnosti za normalno delovanje, uspele vzpostaviti telefon, ki deluje 24 ur. Tega se prej ni dalo narediti, evo koliko časa že delujete, pa se ni dalo narediti. Se pravi, ali pa karkoli so že ljudje naredili,
medsosedsko pomoč so razvili. Vsak je bil pripravljen drugemu pomagati. Ljudje so se umaknili in upoštevali vladne odločitve, ne zato, ker so jim ukazali, ampak ker so smatrali, da so potrebne in da je to treba narediti. V trenutku, ko so izgubili zaupanje, da ta oblast ne dela samo v interesu njihovega zdravja, ampak mimo grede še kakšnim posameznikom pomaga do tega, da postanejo hitro bogati, je pa ljudem prekipelo. In ne morejo več na enak način jemati celo potrebnih ukrepov vlade. Se pravi, da je zaupanje kategorija v demokraciji, ki je izjemno pomembna in za katero se moramo potruditi, da jo vzpostavimo na novo. In tukaj se mi zdi, da je nekaj, kar bomo morali resno razmisliti, kako to narediti. Spremembe so potrebne v načinu delovanja strank, v načinu delovanja sindikatov, v načinu delovanja nevladnih organizacij. In vemo celo, v katero smer je treba jeti, ampak zdaj je po mojem nastal zelo močen motiv, da to tudi naredimo. Ladi Rožič, lepa istočnica za pogovor naprej. Kaj ta korona kriza pravzaprav pomeni za delovanje sindikatov? A bo nekako ljudi prepričala v to, da je pomembno to povezovanje zaposlenih delavk in delavcev, da enotno zastopanje interesov lahko pomeni večjo moč, a se bo zmanjšal individualizem na ta način? In kaj se dogaja zdaj v tem času krize s socialnim dialogom, z ekonomsko-socialnim svetom? A bo nekako to prineslo večje zavedanje o potrebnosti to vrstega načina usklajevanja ukrepov ali bo prineslo potihem neko normalnost pravzaprav odsotnosti socialnega dialoga? Vem, da je kar nekaj od teh tudi retoričnih vprašanj, ampak... Hele, bi mogel tako reči, da se Sonjo res strinjam, treba se je prečistiti pa pogledati, kaj se da narediti. Sicer jaz gledam za trgovino, nam pri trgovini nimam problemov, ker članstvo nam narašča, pač smo nekako bolj prepoznavni in nam še nekaj gre. Ne. Problem bo, kaj bo. Mi smo danes jutri sedeli vrh naše organizacije in se pogovarjali, kaj bo po krizi. Mi se bojimo, kaj bo šele septembra pa oktobra. Ker takrat bo ta kriza udarila ven, tam bo po naši oceni okolo 120 tisoč brezposelnih in praviloma bo to nizko izobražene ženske. In te reve bo ostale brez službe, brez možnosti za nekega dodatnega izobraževanja, brez možnosti za pogleda naprej, ker enostavno na to država ni pripravljena. Mi sindikati se nekako trudimo, da bi neke programe izobraževanja, prekvalifikacije teh ljudi uspeli speljati, ker enostavno v podjetjih ne razmišljajo tako daleč naprej, da bi neke nove produkte razvijali, ampak samo čakajo, kar bo po. Nekatera podjetja so res inovativna, vendar kar dosti je takih, ki recimo en Boxmark, ne, ki dela zdaj 140 žensk šiva zaščitne maske, potem pa več ne ve, kaj bo z njimi, verjetno jih bo selil v Srbijo. Takih firm je ogromno, ki so prišle sem z nizko dodano vrednostjo na podlagi cenene delovne sile in teh več ne bo. Glede avtoritativnega vodenja naše države, ne, jaz mislim, da če bojo to krizo nadaljevali in če bo to krizo producirali še naprej, da smo ga vsi nevladniki, se mi smo ne nazadnje, tudi nevladniki, nastradali, ker enostavno nas bo začel še bolj šteti, kot naštejejo. Ne. V sindikatih sicer imamo to srečo, ker imamo tako močno članstvo, pa neko denarno podporo, da še lahko nekako dihamo. Kar se tiče pa ostalih nevladnih organizacij, bo pa resno težava. Vsem teh, za katere vsi smatramo, da so nujno potrebne, to kot je kolegica prej razlagala glede nasilja. Enostavno, jaz ne vem, kdo bo to delal v naši državi, ker do zdaj nihče ni delal. Ne? In to so stvari, o katerih se bo treba pogovarjati in stvari, o katerih bo treba odpirati. Tudi mi imamo razno razne pozive,
da je sodelovka modra prišla v službo, skušamo pomagati, samo nima se na koga obrniti. Se to je problem v tem, da to nasilje je skrito za štirimi stenami, tudi pri teh sodelovkah, ki jo vidijo, ne, in so strašno slabe reakcije znotraj teh trgovin, celo posmehujejo se taki ženski. Ne. Tako da, tlele, jaz mislim, da v naši državi teh stvari enostavno nismo še dovolj spregledali. Če bomo še res te nevladne organizacije ukinili, ker Centri za socialno delo ima čisto drugo funkcijo, trenutno, kot bi mogli imeti, nismo na safe side. Ne. Po drugi strani pa še glede teh odpuščen, ko sem prej rekel, ne, v delovno intenzivnih panogah, kaj bo za tekstilom, kaj bo za, ne vem, za enim eti izlake, ker delajo tako enostavno dela punce in to v nekih revirjih, pač malo analiziramo, kje se zna kaj zgoditi in kje se zna spet kako polomija ob Gorenju še zgoditi. Ker ko bo v Velenju 600 delavk šlo iz traka na pravnem belo na cesto, vprašaj, kam te delavke vtakniti, kaj z njim narediti, ne more biti na socialni podpori. In po drugi strani, ko sem že prej govoril, mi smo obravnavali v državnem svetu, te zakone ne bi obravnavali. Sicer z Baštruklom pa z delojemalci smo imeli čist svoj pogled na to, tako da smo prišli do enega konflikta za predsednikom državnega sveta, ker je hotel pač to vse skupaj domače sprejeti, ampak štirje smo premalo, da bi stavili mašinerijo, ki je zagnala vse te spremembe ob tisti, ki so bile nujno potrebne do teh posegov v nevladne organizacije, v gradbeno zakonodajo, ker ko enkrat začneš tehtati, ali boš delavcem odrekel plačo, tistim, ki so doma, ali boš tlele bil tih pa skušal čez ustavno sodišče, ki speljati, to so tiste tehnice, ki te lahko nesejo. In če ti veš, da je tukaj in tukaj 100 tisoč, mislim, 350 tisoč ljudi doma, ki so čakali na ta denar, ki ga bo država poklonila, jaz ne vem, kako bi gledali na sindikate, če bi sindikate rekli, mi smo proti. Po drugi strani je pa še ena stvar tle, v kateri se pa treba tudi resno pogovoriti, pa zdaj tudi ta COVID-3, ki prihaja, in ta zadolžitev. Verjemite mi, da se bomo novembra pogovarjali o ZUJF-u 2. In ta ZUJF 2 bo posegel v javni sektor, kje bo rezal, kje ne bo rezal, ne vem, ampak po 6 mesecih bodo čisto vsi pozabili na tole krizo, ki imamo zdaj, in bojo zopet skušali vse delavce v javnem sektorju marginalizirati oziroma zmanjšati njihovo pomembnost, ki smo zdaj videli, kako pomembna je od javnega šolstva do javnega zdravstva. In to so stvari, če se sem spomnim, ko sem sedel s tem oblastniki, ko gremo pred vsakim volitvam z njim na razgovor, je njihova osnovna ideja bila ravno te, ko so danes na oblasti, vse privatizirati. In ti, ko volk lahko namenjamo. Mogoče ga lahko pobarvaš, ampak čut postane, pravi v Srbiji. Se to jaz. Bližamo se koncu tega našega pogovora. Jaz bi kratko, mogoče vsako v kakšni minutki, še za zaključek odprla eno ključno vprašanje, ki je, ne, še za dva taka pogovora potrebno, in sicer kaj naprej? Zdaj smo slišali, to je zelo realna ocena, torej po tej korona krizi se bo zgodila nova ekonomska in finančna kriza. Verjetno bo pač recept reševanja podoben, torej nov ZUJF, ki je največje posledice negativne prinesel spet ravno ljudem, na kakovost njihovega življenja, okrnil je, torej znižal je plače, okrnil je storitve, zmanjšal socialne transfere. Skratka, iskal varčevanje tam, kjer že tako in tako ni rezerv. Mi še do danes nismo prišli na tisto
popolnoma glede vseh pravic na isto raven, kot je bila pred letom 2008, ampak verjetno je neizbežno glede na te finančne posledice in glede na vse dogajanje, da bomo ponovno priča temu. Torej, kako naprej, kaj se bo dogajalo poleti, a verjamete, a mislite, a se vam zdi potrebno, da bi bil pripravljen že danes nek načrt po korakih soočanja s temi posledicami, tako skritimi kot odkritimi. Toliko, no, za izhodišče. Majda, mogoče, če bi vi začeli. Ja, jaz bi mogoče izpostavila to, da iz prejšnje ekonomske krize smo se naučili, ne, da ekonomske krize ženske posebej prizadenejo. Ne, in to ravno zaradi vrčevanja pri javni porabi, v javnem sektorju, torej šolstvo, zdravstvo, socialno-varstvenih storitvah, ki zadevajo ženske drugače kot moške. Ne. So bolj pogoste uporabnice socialnih transferjev in storitev in tiste, ki so bolj številčno zaposlene v javnem sektorju. Tako da, in glede na neko spolno slepoto, ki jo lahko opazimo v politikah in tudi pri sedanjih ukrepih, ni za pričakovati, da bodo ukrepi za zmanjševanje ekonomskih posledic pandemije kazali neko bliž spolno senzibilni, no, če tako rečem. Drugač pa mislim, da oziroma skrbi me to, ne, da zdaj se seveda je en tak velik pritisk, gremo nazaj v čim prej nazaj v prejšnjo normalnost, v business as usual. Ta kriza je pa nosi v sebi lekcijo, nosi se v sebi potencijale za to, da bi začeli oblikovati neke drugačne okoljske, ekonomske in solidarnostne, socialno-varnostne strategije. Ne. Ampak jaz moram reči, da se bojim, da obstoječe elite, obstoječe pozicije moči ne samo, da nimajo potencijalov za to, ampak seveda tudi nimajo interesa za to. Ne. In zaradi tega se mi zdi, da je vloga civilne družbe, dobesedno ljudi, predvsem pa tudi nevladnih organizacij, zdaj v tem trenutku izjemnega pomena. Ne. Zaradi tega, ker nevladne organizacije imajo, poleg tega, da so senzibilne za raznolikost v družbi, da imajo posebno znanje na posameznih področjih, delujejo kot zagovornice marginaliziranih skupin, predvsem tudi razvijajo neke drugačne in alternativne vizije razvoja in družbe in to se mi zdi izjemno pomembno. Hkrati pa je pomembna tudi njihova vloga kot nekoga, ki nadzoruje politiko in ki tudi vrši pritisk na politiko. Ne? In mislim, da so to zdaj ključne zadeve, ne, v naslednjih mesecih. Hvala. Katja? Sem poslušala, pa sem se kar pozabila unmutati. Ja, meni se zdi zdaj v tem obdobju, no, da je zelo pomemben, da se zavedamo tega, da ima kriza tak negativen učinek, da se umikamo vsi v zelo zaprte skupine in da velikrat pozabimo na to povezovanje z drugimi ljudmi na druge načine, ki lahko omogoča to, o čemer je doktorica Hrženja govorila. In jaz mislim, z ljudmi, s katerimi se jaz trenutno pogovarjam, se mi zdi, da je veliko pripravljenosti na to, da bi živeli drugače, da bi se povezovali drugače, da bi povedali na glas, kaj želimo in tudi kaj zahtevamo. In ne sme obstajati ta ideal, da se angažiraš, da si politično aktiven ali pa da si glasen, samo če lahko to delaš 8 ali pa 10 ur na dan. To je nekaj, česar me je naučila Sonja Lokar, ko sem začenjala kot mlada aktivistka in je rekla, vsak, kolikor lahko, in to je čist dovolj,
To je čist dovolj, da se stvari začnejo spreminjati. Ampak, če se pa umikamo, potem pa pač iz teh manjših prispevkov ne more nastati ena velika masa, ena velika gmota, ki povzroči družbeno spremembo. No? Tako da, če lahko z mali idealizma končam, je meni to nekaj, kar me zelo vodi v življenju. Če ne moreš 8 ur na dan, je čist dovolj, če lahko 20 minut ali pa prispevaš neko povezavo, ki je pomembna. Hvala lepa, Ladi. Ja. Se slišimo. Okay. Jaz mislim, da nekako neko pot z te krize moramo najti. Jaz tle na Zvezi svobodnih vodim storitvene sindikate in tle imamo tudi gostinske delavce. Težava vsega je, da gostinstvo še kar lep čas ne bo zaživelo in bo živelo in vsem pa turizem. In na tle so glavne zaposlene ženske. In naša ideja je bila, da bi vsak državljan Slovenije, tako kot bi se šikalo, dobil, ne vem, 500 evrov neto denarja in ta denar mogel zapraviti v Sloveniji. Tako bi naredil nek zagon. Dejansko, tist denar, ki ga države kupičijo, bi se mogel vrniti nazaj k ljudem in narediti en obrat, ljudje bi bolj živeli in ne nazadnje bomo pa resno mogli razmišljati tudi o enem UTD-ju naprej. Ker enostavno, zdaj vidimo, koliko je to pomembno, koliko je teh socialnih kategorij, ki ne morajo preživeti in da neka taka razdelitev ustvarjene vrednosti bo pomenila nek obrat. Brez tega se bojo države, vse države, tudi najbolj razvite, se sule. In ko smo videli, so Amerikanci z avionski denar vozili, pa so talali, to bomo mogli tudi v Sloveniji narediti in določene dejavnosti dvignili. Ne pa tako, da recimo, ko gledam zdaj te nevladne organizacije, ko nas gledam, ne nazadnje naslačijo vsi dol. Ne, denar je treba pošteno razdeliti in ta nakupčkan denar, te milijarde, ki so pač razdeliti med ljudi in bomo vsi lepo še živeli. To je moja vizija. Hvala lepa, Sonja. Na začetku tega pogovora sem vam omenila razpravo, ki smo imeli v FEPS-u o tem, o kakšni Evropi sanjajo ljudje. Raziskavo so naredili predno izbruhnila korona kriza in so takrat v tisti raziskavi 15.000, mislim, ljudi vprašali po vseh evropskih državah, kaj mislijo, da bodo glavni izzivi Evrope v naslednjem desetletju. In so bila dva odgovora zelo nenavadna. Prvi je bil, da bo največji problem, kako urediti klimatsko krizo oziroma ekološke izzive in drugi, kako se bomo otepali z migracijami. Potem je pa tista kolegica, ki je vodila to razpravo, nam, ki smo bili povabljeni kot auditorij v to razpravo, postavila vprašanje, kaj pa danes v tej koronakrizi, po tej koronakrizi, ki še traja, mislite, da bo glavni izziv desetletja naše Evropske unije in potem smo pač glasovali in je prišlo na dan, da smo večinsko ocenili, da bo glavni izziv preprečiti neenakosti, ki bi lahko družbo pripeljale do implozije. Ne do eksplozije, do implozije, to je nekaj drugega. Torej, za mene je odgovor, kako naprej, zelo jasen. Absolutno moramo iskati alternativne rešitve, ki bodo vsem ljudem v družbi omogočile, da živijo na povprečju krajevno normalnega življenja. Torej, ne smemo dovoliti, da se razpasejo velikanske družbene razlike, da se velik del družbe znajde v popolnem brezupu, da namehna skupinica ljudi zelo profitira, ker vedno v vsaki krizi se taki najdejo, ampak da moramo skupaj in podariti na skupaj, se pravi s povezovanjem med sebojnim, iskati alternative, ki bodo pomagale, da to krizo iz te krize izidemo kot bolj integrirana, bolj solidarna, bolj na enakosti temelječa družba. Čas je v bistvu za demokratičen socializem. Pa če je to komu všeč ali ni všeč. In če ga ne bomo uspeli si zorganizirati svojim medsebojnim sodelovanjem takoj, potem si ga bomo zorganizirali po veliki katastrofi, ki bo nastala, ker se bodo družbe pogreznile v velike medsebojne konflikte in te konflikte bodo reševali z avtoritarnimi sredstvi. Izbira je popolnoma jasna,
ampak je pa odvisno od nas, ki smo sposobni se boriti za alternativo, kako bomo to storili. Jaz ne kličem k revoluciji, jaz kličem k sodelovanju. Jaz kličem k integriteti tistih, ki sodelujemo. Jaz kličem k povezovanju. In jaz upam, da smo sposobni v tej družbi to narediti, ker vse, kar smo do zdaj v tej koronakrizi naredili, mene opogumlja, da smo kot ljudje sposobni to narediti. Najlepša hvala. Jaz bi za zaključek tega našega pogovora rekla, odprimo oči za tiste skrite učinke krize in dajmo skupaj povezovalno, solidarno, vključiti vse tiste, ki se spoznajo na posamezna področja in najti rešitve ne zato, da bo tako, kot je bilo, ampak rešitve za naprej. Da bomo ustvarjali tako družbo, ki si jo vsi skupaj želimo in to pa pomeni, da se moramo vključiti vsi, vse in vsi, vsak, kolikor zmore in kolikor lahko. Najlepša hvala vsem trem sogovornicam in sogovorniku, bilo mi je res v veliko veselje. Jaz mislim, da smo vsaj malček odstrnili te skrite učinke koronakrize, ki nastajajo in s katerimi se bo v prihodnje potrebno še kako soočiti, bolj ko se jih bomo zavedali, prej ko se jih bomo zavedali manjše ali pa težje, lažje bodo potem posledice in lažje bomo stopali v neko boljšo, pravičnejšo, manj razdeljeno družbo. Hvala lepa za danes, hvala vsem, ki ste nas poslušali in gledali in vidimo se v novi opoziciji spet čez en teden. Hvala lepa.